Danes je osmi dan montaže. Druga nadstropje in streho so postavili že v četrtek. Tako da so hitri. Osmi dan štejem še z nedeljo in soboto vmes. Tako da je pravzaprav danes šesti delovni dan. In izgleda kar lepo. Lepa hiša bo. Je že. Kako ti je všeč, Hana? Hišca. Kaj praviš? Super. Dobar. Hitro so jo sestavili. Hitro so jo sestavili, ne da? Streha že gor. Ja, streha je že gor, ja. Pa ko, ja? A supaš ti gor, pri? Da vidim. And...